Lep pozdrav. Moje ime je Domen Praznik, sem direktor storitev podjetja Unija Smart Accounting in z veseljem vas popeljem v tale uvod predstavitve našega podjetja. Unija Smart Accounting smo mednarodna računovodska hiša. Zase pravimo, da presegamo neke tradicionalne okvire računovodstva in naše glavno poslanstvo je pomagati strankam pri sprejemanju boljših poslovnih odločitev. Torej biti desna roka vsakega poslovodstva oziroma podjetnika. V ta namen smo oblikovali 4 ključne stebre oziroma področja, s katerimi zagotavljamo celovito podporo strankam. To so accounting, payroll, consulting in pa IT. Accounting del pokriva celotni del vodenja poslovnih knjig, pripravo zaključnih bilanc, pripravo davčnih obračunov, internih reportov za management, pomoč poslovodstvu pri planiranju in tako naprej. Payroll del zajema celotno področje izplačila fizičnim osebam, se pravi obračuni plač, izplačilo dobičkov, med drugim tudi priprava pogodb po zaposlitvi, vodenje personalnih map in še in še. Consulting del zajema podporo strankam na davčnem, pravnem in pa finančnem področju. Za vsa našteta področja imamo interne strokovnjake. Med drugim strankam tudi pomagamo pri morebitnih nakupih podjetij, prodaji podjetja, pri pridobivanju nekih finančnih sredstev za večje investicije in tako dalje. IT del bi pa lahko razdelil še nekako na 4 segmente. Prvi je razvoj in programiranje IT rešitev za stranke, drugič je razvoj BI reportinga in neka optimizacija dela oziroma procesov dela v računovodstvu, tretjič je sistemska podpora in na koncu še nakup ter vzdrževanje neke IT infrastrukture oziroma opreme. Unija Smart Accounting je v regiji prisotna v 6 državah, poleg Slovenije še na Hrvaškem, v Srbiji, v Makedoniji, v Črni gori in pa v Bosni, kjer nas je skupaj že preko 300 sodelavcev in sodelavk, ki skrbimo za skoraj 3000 strank. Zdaj naš glavni fokus vlaganja je v zaposlene in pa v IT. Tukaj pogosto dobimo vprašanje, kaj počne 30 IT-ovcev v računovodskem podjetju. In da si mogoče malo lažje predstavljamo, kaj počnemo. Ena izmed stvari, s katerimi se ukvarjamo, je razvoj in-house razvitih aplikacij, ki strankam omogočajo, da dokumente preprosto slikajo z mobilnim telefonom, jih čez nekaj trenutkov odgovorne osebe v podjetju že lahko pregledujejo, potrdijo, dodajo komentarje in jih čez nekaj trenutkov management oziroma poslovstvo že pregleduje v svojem BI reportingu. Kar je najbolj pomembno, je, da jih lahko pregleduje kjerkoli, kadarkoli in pa predvsem, se pravi, v obliki in pa z informacijami, ki jih stranka razume in na podlagi katerih lahko sprejema neke poslovne odločitve. Kljub temu se zavedamo, da smo zaposleni glavni košček oziroma glavni del te zgodbe, zato ogromno časa in resursov vlagamo oziroma porabimo prav sami zase. To se med druge kaže v individualnih budžetih za izobraževanje za vse zaposlene na vseh področjih, v tedenskih mentorskih strokovnih delavnicah, v številnih druženjih za zaposlene na kvartal, enkrat na leto, regijske športne igre s vsemi sodelavci iz regije, v možnosti hibridnega dela, kjer se 3-krat na teden dela doma, 2-krat na teden dela na Uniji, v nek fleksibilnem delovnem času znotraj delovnega mesta, v letnih delavnicah, kjer imajo vsi zaposleni skupaj z upravo možnost razvijati podjetje oziroma sodelovati pri razvoju podjetja, se pravi pri podajanju nekih predlogov, pri podajanju povratnih informacij glede na pretekle ukrepe in na podlagi teh delavnic potem upravo oziroma management postavi enoletne cilje za še boljšo unijo. Programa, ki sta mogoče najbolj zanimiva za mlade, sta programa Potencialni kader in pa program Talenti. Program Potencialni kader se v bistvu fokusira na strokovni razvoj posameznika. Zakaj ga izvajamo? Zato, ker smo v bistvu ugotovili, da strokovnjake najlažje in najbolje razvijamo sami, se pravi, da jih opremimo znanjem in veščinami, za katere verjamemo, da potem ustvarjajo neko dodano vrednost. Program Talenti pa se fokusira na menedžerski razvoj posameznika,
ponovno, zakaj ga izvajamo, ker smo na podlagi nekih klasnih izkušenj prišli do sklepa, da vodstveni kader najbolj učinkovito oziroma najlažje razvijamo oziroma ustvarjamo sami. Tako da trenutno je več kot 90% vseh vodstvenih funkcij na Uniji, se pravi, zasedajo interno razviti oziroma ustvarjeni kader. Tudi jaz sem eden izmed takih primerov. Jaz sem pred 6 leti prišel na Unijo takrat v njihovem programu pripravništva in še zdaleč nisem osamljen primer. Tako da jaz močno verjamem, da nek karierni razvoj in osebnostna rast na Uniji res ne poznata meja. Jaz bi na tej točki počasi zaključil ta svoj del predstavitve in besedo predal Kristini Čič. Kristina je vodja oddelka za računovodstvo in davke in hkrati tudi vodja Unija Academy programa. To je še en program, ki smo ga razvili z namenom mladim, ki se prvič srečujejo z delom, se pravi omogočiti, da se spoznajo z našim podjetjem, da se spoznajo z načinom dela in delom samim in po koncu katerega v bistvu v primeru obojstranskega zadovoljstva, v nekih motivaciji, v zaznani želji ponudimo tudi redno zaposlitev in nadaljni razvoj skozi programe, ki sem jih omenil. Kristina je podobno kot jaz pred 5 leti prišla preko programa pripravništva, tako da je le še en primer več, da imamo na Uniji resnično oblikovano okolje, ki vsakemu posamezniku omogoča, da se razvija v smeri, ki mu najbolj odgovarja. A je to v nekem strokovnem razvoju, a je to nek management razvoj, ali pa je to samo neka kombinacija področji, ki jih upravljamo, torej računovodstva in IT-a, računovodstva in konzultinga, računovodstva in mogoče prodaje, se pravi neka kombinacija področji, ki jih na Uniji pokrivam. Tako da jaz bi se vam rad še enkrat zahvalil za pozornost. Vsi ste lepo dobrodošli v katerem koli izmed naših oddelkov. Jaz verjamem, da je najbolj pomembno, da se spoznamo in potem vidimo naprej, kako stvari potekajo. Želim vam lep dan še naprej in upam, da se kmalu vidimo tudi v živo. Čau! Hvala, Domen, za besedo in predstavitev. En lep pozdrav še iz moje strani. Domen je že nekaj začel na temo izobraževanja in napredovanja, mi si bomo pa pogledali še malo bolj podrobno, kako imamo to razvito na Uniji. Pri nas imamo program usposabljanja, ki ga imenujemo Unija Academy in je namenjen študentom zaključnih letnikov, ki jih zanima delo na področju računovodstva. S tem programom želimo razviti zaposlene, ki imajo širino in znanje iz vseh računovodskih področij in razumejo celotno sliko poslovanja podjetja. Tako da smo se odločili, da ustvarimo svoj kader in mlade že od začetka pripravljamo na stalno učenje in spremembe v poslovnem okolju. V okviru tega programa se naučite vodenja poslovnih knjig. Tu naj poudarim, da stremimo k čim večji avtomatizaciji knjiženja in želimo mlade naučiti razumevanja same vsebine in ne le knjigovodskih opravil. Potem naučite se pripraviti obračun DDV-ja, pridobite razumevanje in sposobnost priprave poslovnih poročil. V okviru tega programa se naučite tudi pripraviti zaključni račun z davčno bilanco za neko manjše podjetje. Poleg tega pa razvijamo tudi mehke veščine na področju komunikacije s stranko in sodelavci. No, največji poudarek v okviru tega usposabljanja pa dajemo na učenju in razvijanju analitičnega mišljenja, da razumete, kako so stvari povezane med sabo in iz kje izhajajo. Torej, namen vsega tega je, da vas usposobimo v računovodjo, ki bo stranki prinašal dodano vrednost in ji svetoval pri poslovanju. No, to izobraževanje se izvaja 2-krat letno, v začetku novembra in začetku maja in traja 6 mesecev. Po uspešno zaključenem programu pa vam v primeru obojestranskega zadovoljstva ponudimo zaposlitev za nedoločen čas. No, druga zadeva, katere se želim dotakniti, pa so možnosti napredovanja na Uniji. Kot omenjeno, lahko pri nas začnete kot pripravnik v okviru Unija Academy programa in po uspešno končanem programu vas zaposlimo kot junior računovodja. Po približno letu in pol postanete računovodja in v tem času imate že možnost vstopiti v program potencialnega kadra oziroma program talentov.
V program talentov vključimo zaposlene, v katerih prepoznamo nek potencial za vodstvene ali strokovne pozicije in imajo nadpovprečne rezultate pri svojem delu. V okviru tega programa se izvajajo intenzivna izobraževanja na strokovnem in vodstvenem področju z namenom hitrejšega napredovanja. Na začetku programa se dogovorimo, v katero smer bi se razvijali, ali v strokovno ali menedžersko, tako da se tudi vsebina prilagodi tej izbiri. No, program za razvoj strokovnjaka se izvaja približno eno leto s svetovalci iz računovodskega in davčnega področja. V okviru tega izobraževanja poglobite obstoječa znanja in se srečate z novimi primeri iz teorije in prakse. Program se zaključi z izbrano strokovno temo, ki jo preučite in tudi predstavite vsem sodelavcem na Uniji. No, menedžerski razvoj pa temelji na razvoju mehkih veščin preko različnih delavnic in predavanj. Organiziramo tudi regijske mesečne delavnice, kjer se na konkretnih primerih učimo organizacijskih in vodstvenih veščin in se tudi podružimo s sodelavci iz celotne regije. S tovrstnimi izobraževanji, zauzetostjo in dobrimi rezultati lahko pri nas postanete vodja tima v dokaj kratkem času. No, tako nekako pa se je razvila tudi moja zgodba na Uniji, ki vam jo želim predstaviti, da lahko vidite iz konkretnega primera, kakšne so možnosti za napredovanje na Uniji. Jaz sem na Unijo prišla z zelo malo izkušenj iz računovodstva in po kratkem času že prevzela svoje stranke. Sprva je bilo delo precej naporno, saj vidiš, da je stranki težko dajati na svete brez obširnega strokovnega znanja, vendar je Unija hitro poskrbela za dodatna izobraževanja in konkretne rešitve. Vedno pa so mi na pomoč priskočili tudi naše senior računovodje in s tem so se izkušnje kar hitro kopičile. Po približno letu dni me je Unija vključila v program potencialnih kadrov, kjer smo sprva delali na strokovnem razvoju, kasneje pa tudi na področju mehkih vodstvenih veščin, tako da sem po približno 3 letih na Uniji prevzela vodenje tima. Kot vodja tima skrbim za zadovoljstvo zaposlenih, poslovne rezultate celotne skupine ter nudim podporo pri reševanju najrazličnejših situacij, kar vsak dan prinaša polno izzivov. Kar bi rada še poudarila je, da na Uniji podpiramo napredni način razmišljanja, smo odprti za nove ideje in izboljšave in ustvarjamo vzdušje, v katerem se vsak zaposleni počuti povezano in sproščeno. Velik poudarek dajemo na timskem duhu, tako da se pri nas vedno pomagamo, ko se soočimo s težavami. Tako, to je bila naša kratka predstavitev. Če vam je naše podjetje všeč, nam pošljite življenjepis in motivacijsko pismo na kadri@unija.com. Hvala za vašo pozornost in še naprej ostanite željni znanja in napredovanja.